Hvala vsem, ki ste tu. Vsi ostali, ki ste tam bili, pridite še bliže. Še imamo prostor za kakšnih 20 ljudi. Pred parimi dnevi smo izdali naš prvi, mislim, novi komad, prvi singel EP-ja. Tisti, ki še nas ne poznajo, nas prečekirajte, preverite komad. Medija, poj! Pa če lahko malo smoke machine vglasnete, kaj? Ja. Samo kaj videli? To bi bilo super, ja. Fuck!
We'll be right back.